Misija Evropa 2019 se je začela. Kot je to v navadi, se je ekipa zbrala najprej na tradicionalni skupni večeri. To je bila tudi priložnost za debate o kratkem počitku, o načrtih in tudi za dodatno spoznavanje, predvsem novincev. Že takoj naslednje dopoldne pa se je začelo zares v Ljudskem vrtu, po uvodnem delu s testiranji in pogovori, tudi znojenje na igrišču, tokrat dobesedno, kajti te dni je v Mariboru ozračje zelo vroče. Itak sem z morja, ne, tako da mi je vročina domača, tako da mislim, da ne bom imel posebnih težav glede tega. In da bom kar normalno prenašal te vročinske muke. Cilj je biti čim boljši, si izboriti mesto v ekipi in nič, samo trdo trenirati in dokazati se vsem. V primerjavi s preteklimi leti je v slačilnici kar nekaj novih obrazov, kako pa staroselci v slačilnici na igrišču in izven njega pomagajo pri prilagajanju na zahteve najtrofejnejšega slovenskega kluba. Ja, to je res ena novost. Ponadi so novinci prihali po zimi, da so ambientirali, ampak Špiro in Kotnik sta bila tu dva tedna z nami, sta že spoznala vse v klubu, si našla stanovanje, tako da jim sigurno olajšano, ker na veter je domačin, pozna to razmišljanje, tako da mu tudi ne bo problema. Rudi pa tudi je kar prijazen in mislim kar domačen, dosti fanto pozna že odprej. Že na dva prestopna roka se je govorilo o njemu tukaj, tako da verjetno je pripravljen na našo zgodbo in s treningi, z njihovo kvaliteto se bo oni že sami najlažje vključili. Prvi teden priprav bo potekal v Mariboru, potem pa sledi naslednji teden selitev v tradicionalno bazo v Prekmurje. Po drugem tednu se odpravljamo v Moravske Toplice. To je ta neka poletna baza, v kateri imamo začnemo potem z močnimi tekmami in jasno, vse s ciljem, da bi skozi tekme, katere bojo različne proti tekmecem z različnih področji, prišli do forme. Izzivi so izredni letos oziroma kot vsako leto, tako da te cilje, da bi skozi teh šest teke, mogoče tudi se zmenimo še kakšno dodatno, prišli do željene forme pred prvo uradno tekmo. Na prvem treningu ni bilo reprezentantov Zahoviča, Piriča in Mula Husejnoviča, po posebnem programu še treniral Skokovič. Pripravljalne tekme, ki se začenjajo v soboto, bodo v prvi vrsti namenjene tako kot vedno stopnjevanju forme in tokrat tudi v igranosti. Predvsem za prvi cilj sezone, ki so kvalifikacije za Ligo prvakov. Sreča sigurno, absolutno, rabiš vse v prvem krogu, ampak mi bomo sigurno že za prvo kolo dobro pripravljeni, da se ne bi kaj slučajnega zalomilo. In vidimo, da tudi po državah je vedno manjša razlika med klubi, tako da bilo koga bomo dobili, bo imel svoje pluse in minuse. Da v štirih tednih pridemo na visok nivo in potem, da imamo v kvalifikacijah tudi malce sreče. Nujno potrebno je imeti v žrebu tudi srečo in iti skozi, ker ambicije, kot sem rekel, te izzivi so precejšnji in zato je potrebno narediti veliko. Mi na igrišču, skozi trening, skozi pripravljalne tekme, imeti malo sreče in jasno iti potem preko tekmice. Kot rečeno, bo prva pripravljalna tekma že to soboto.